Veste, v štacuno po salamo, stopite do stekla, prislonite nos in ha, dilema. Blejska, bohinjska, ogrska, 450 vrst šunke in 300 vrst mortadele. No, nekako tako se počutite, ko stopite v BMW v salon. Zato malo pozornosti, prosim, jo boste potrebovali. Tole je BMW 428i Gran Coupé, kar nekako pomeni po BMW-jevi klasifikaciji, da ne gre za limuzino. Tole je brat štirice, kupeja, samo da so mu dodali en par vrat. No, v bistvu troje vrat. Zadaj je bistveno več prostora kot v kupeju, zlasti pri glavah, ga pa je manj kot v običajni limuzinski trojki. No, sedi se tudi nižje in težišče je nižje in zato se ta avtomobil pelje zelo dobro. Od trojke, ki je limuzina, je nekoliko širši in nižji, nikakor pa ga ne mešati s trojko Gran Turismo, ker tisto je spet čisto nekaj drugega in precej gršega. Tudi z X4 nima nič skupnega, kakor tudi s karavanom, s Touringom ne. Ja, vse to so v bistvu BMW-jeve trojke. Štirica Gran Coupé je očiten BMW odgovor na Audi A5 Sportback in tega niti ne skrivajo. No, ampak je potreben. V bistvu gre za bolj seksi alternativo trojki, ker je v precej bolj tesnem sorodu štirico. Obilni boki vam bodo preusmerili pozornost prtljažnih vrat, tako da boste morali res dobro pogledati, da boste ugotovili, da gre v bistvu za hatchbacka. In zato je zanimiv, oblika je itak stvar okusa, čeprav meni je dejansko všeč. No, pustimo to. Dodatni par vrat Gran Coupé teži za 65 kg, ampak tega na cesti ne boste opazili. Zelo je suvereno do vinka do vinka, res pa je, da ima tale za 3700 € doplačilni M športni paket. Dvolitrski bencinar s svojimi 246 konji in 350 Nm navora svoje delo tu opravi več kot odlično in da so samo štiri valji tamle spredaj, vas tudi ne bo motilo, niti po zvoku. Ta 8-stopenski samodejni menjalnik pa smo že itak toliko krat prihvalili, da sploh ne bom izgubljal besed. Kdo ga bo torej izbral? Ne vem. Sem še sam malce zmeden. Očitno nekdo, ki mu je všeč štirica, pa se mu običajno zdi premalo uporabna, trojka pa mu je preveč navadna in bo z veseljem plačal 9000 € več, kolikor stane ta v primerjavi z običajno limuzinsko trojko. Točno tale 68000 €. To je ena od tistih salam, očitno, ki jih sami morda ne boste vzeli, je pa prav, da obstajajo ponudbi, ker so nekaterim zelo všeč.